Sem Dušan, portatist Kovač. Že dolga leta sem ljubitelj nabiranja gob. In vse, kar je v povezavi z njim. Zato sem se odločil, da bom naredil še en korak naprej. In iz te čudovite narave, ki je neizmerna, ki nam daje neizmerne naravne darove zdravil, v obliki zelišč, gob, čudovito tinkturo, ki je pripravljena iz čage, ganoderme, kordicepsa, tramatesa, hericiuma, naredil tinkturo Baltazar, ki je izjemna za uravnavanje psihofizičnega stanja. Predvsem na psihičnem področju je najmočnejša, kaj ti obnavlja in zdravi milinsko vojnico. Deluje protibolečinsko. Ima na tisoče zdravilnih učinkovin, ki so znanstveno dokazane, ki pa je dodatno podprta z neizmerno vibracijo kvantne vibronike in na 10 000 možnih uzdravljen. Namenjena je, tako kot sem dejal, za obnovo živčnega sistema, za popolno odmikanje od stresa, od depresije, od nervoz. Ta tinktura neizmerno pomirja, daje novo širino življenja in jo priporočam, da jo jemljete z 5. dimenzijo pripravkom, s pripravkom 9 sončnih dimenzij in ostalih tinkturah. Kajti tako, kot so živci, glava, je vsak organ v telesu povezan med seboj in je čudovita povezava med psihičnim in fizičnim stanjem. Kaj več o tem priberite na mynanika.com.